Ringa ringa raja, Christian Panagaja, Tilem pa priteče, Francoze ci srazmeče. Pa to je to! To energijo želim pa tudi v nedeljo. Ja, a v bistvu mi rabimo francosko rubriko te pesmi. Ne. A vse, sam če je Tilem rekel, da zna malo francosko, lahko ti ta ringa raja daš v francoščino? Ja, lahko ne. Ha? Lahko. No pa ne, počakaj, izvolite. Tilem Kodrin in ringa raja po francosko. Žreja brera mrera, Christian Vuletera, Tilem vule mute, France čiska pute. Radio Fantasy.